Torej, gospod Pinter, projekt zdaj poimenovan Mariborska metropola je konstruktorju uspelo prodati. Pospešeno ga zaključujete. Kaj je pravzaprav tisto, kar še morate narediti, da boste lahko stavbe predali pravzaprav kupcu? Ja, na objektu S3 je objekt že zelo daleč, tudi za inštalacijsko-obrtniškimi deli. Finalizirajo se, gre že za fino montažo estrihe in pode, dela se že slikarija. Ta objekt S3 je zelo daleč in v delavnicah pri Almondu v Slovenski Bistrici je pripravljena fasada. Od tam okoli 10. januarja začne fizična montaža fasade. Oder, kot ste videli, je že več kot polovica objekta poodranega. In z 10. januarjem se začne fasada, da bo tam nekje sredi februarja fasada končana, notranjost pa je dost daleč, že nekje do marca, aprila bi ta S3 bil praktično končan že, da je lahko nekje maja tehnični pregled z nekim zamikom na pravem objektu B. To je pa nižji objekt, ki pa ni predmet prodaje, tega konstruktor trži samostojno dalje in ta bo finaliziran in v sklopu garažne hiše spodaj bo ta S3 in B objekt istočasno tehnični pregled in predan namenu nekje maja, junija. Tehnični pregled bi na obeh objektih mogel biti maja in takrat bo šel v funkcijo ta oba objekta. Potem pa z zamikom S2 in zamikom S3, 3 do 4 mesece, tako da bi zadnji objekt bil predan do konca naslednjega leta 2009. Rečeno je bilo, da pravzaprav niste prodali projekta kot takega, da ostajate torej investitor, koliko še morate vložiti pravzaprav, da dokončate vse tri stolpnice, vključno z okolico? Absolutno ostajamo mi kot investitor, naša naloga je, da objekt končamo, ga kvalitetno predamo in šele potem gre v bistvu za klasično prodajo, vendar ne enega, dva ali tri stanovanja, ampak 247, ne, se pravi v paketu, celotnem paketu, vsa stanovanja v stolpnici. Konstruktorju pa še vedno ostane 105 stanovanj za tržiti v objektu B, to je v nižjem objektu. Ta je pa tudi v fazi prodajanja zelo najboljši in mislim, najboljši in je tudi se trži dobro in je tudi okoli 20-30% že prodanega. Koliko torej še morate vložiti za dokončanje vseh treh stolpnic in pa okolice? Cirka 10 milijonov. Ocenjujete, da recimo za pridobivanje tega denarja ne bo problema, že imate ta denar od bank ali še morate recimo pridobivati kakšna sredstva na trgu? Ni problem, upamo, da bo prodaja na B objektu stekla drugo leto malo boljše. Imamo tudi kreditne vire, imamo tudi vire in tranše, ki jih bomo pridobili za prodajo teh objektov, teh treh stolpnic, tako da bomo čim manj koristili bančne vire, pa čim več realnih virov. Je marža zdaj že znana, lahko povemo, recimo že kakšno maržo ste dali podjetju AVK skupini oziroma za kak denar so kupili vsa ta stanovanja? Marža je znana, ampak jaz se ne bi razkrival, je pa mogoče malo večja kot običajna, zato ker je šlo pa za velik paket stanovanj. Ne? Mi pa še vedno nekje pridemo skozi. Ne? Skratka, dobiček ste... Predvsem dobička definitivno ni, zmanjšuje se pa tudi stroški financiranja in zato z tega razloga smo lahko tudi sceno nekoliko znižali. Kakšni so zdaj načrti potem, ko vam je en velik, še pred mesecem dni, tako zgledalo nerealiziran projekt šel v promet, ste že zastavili kakšne nove cilje za prihodnje leto? Ja, za prihodnje leto imamo cilj pa tudi razgovore s tem istim investitorjem, ker se v paketu pogovarjamo tudi za projekt na tem območju, ki ga vidite, tu smo še v zlatih časih kako leto nazaj predvidevali drugo in tretjo fazo, približno take izgradnje, kot jo tu vidimo, vendar smo to idejo glede na situacijo opustili in tu imamo namen
se dogovarjati z trgovci in bolj trgovske kapacitete, ker gre tu za še vedno za površino čez 50 tisoč kvadratov, ki jo je treba pozidati in je v konstruktorjevi lasti in nas tudi ta tako prazno zemljišče še najbolj bremeni. Mogoče še samo to, posel je že realiziran, je konstruktor denar od AVK-ja že dobil ali pa vse kak predujem, kako ste dogovorili te finančne pogoje? Finančne pogoje smo dogovorili glede na dinamiko gradnje bodočo, ker je ta dinamika zelo intenzivna. Pridobili smo aro in pa dogovorjene so tranše skozi celo leto, ki omogočajo nemoteno napredovanje del. Ara v neki višini? Ara v višini cirka 10%.